Izvedla bom vajo rotacija trupa. Vaja je odlična za gibljivost celotne hrbtenice. Pri tej vaji je pomembno, da kakor se da, da imamo poravnano hrbtenico, napete noge. Kar bom pa uporabljala pri pomoček elastiko, je pa tudi vaja odlična za krepitev rok. Toda kar začnemo z elastiko, takole vzporedno z našimi nogami. Na sredini bomo imeli en vdih in v rotaciji s tremi izdihi kar pogledamo za komolec. Imamo vdih in s tremi izdihi gremo v stran. Stiskamo trebušne mišice, prav tako pa ne smemo pozabiti na medenično dno. Ramo potiskamo navzdol, lopatico pa lahko pritiskamo proti sredini hrbtenice in se hkrati ravnamo proti nebu. Na vsako stran naredimo še eno ponovitev in se daljšamo dolge roke in tri izdihe.